Grega, sva na predstavitvi ekipe Bahra in Marida, ti si eni od 28 članov. Kakšna besedica o tem, vračaš se v World Tour, če bo oziroma ekipa bo skoraj sigurno dobila licenco. Prva predstavitev. Ja, sem zelo vesel, no, da sem pač del tega novega projekta. Mislim, da sam štart, da sem ta prvi trening kemp zelo kakovosten, tako da se že veselim pač nadaljnjih trening kempov in bolj pač v novem letu tudi dirk. Zdaj je bolj licenca, ne bo, mislim, da je ekipa tako močna, da bo zelo malo dirk, kaj ne bi bili sporedi, tako da bo pač zelo pač kakovostna ekipa. Ekipa je pol zvezdnikom svetovnega kolesarstva, dolgo se že poznate, verjetno tudi zate posebna motivacija biti del te take ekipe? Ja, seveda, mislim, da je pač za vsega taga kolesarja prišlo neka nova motivacija, nek nov zagon. Imeti take kolesarje ob sebi, kot jih imamo v naši ekipi, zelo težko dobiti pač v eni ekipi, tako da mislim, da je pač res ekipa na najvišjem nivoju.